zdaj povabim k besedi še Alenko, da nas navdihne še s svojimi besedami. Hvala. Lep pozdrav vsem, iskrena hvala za to vabilo in za zaupanje Nataši Kos in pa Jani Lampret in tudi vam, seveda. Mogoče bi najprej samo prebrala to, kar sem zapisala, da ne bom kam zašla. Esenca človeštva je nevidna vez med srcem, umom in dejanji posameznika v dobrobit sebe, bližnjega in družbe. Portreti izbranih oseb izražajo prav to notranjost in veličino srca, ljubezni do svojega poslanstva ter hkrati strahove, bolečine in premagane izzive, oči odsevajo dosežene cilje in zrajo v svetlo prihodnost zaupanje vase in človeštvo. Montaže portretov odsevajo preobrazbo posameznika, montaže projektov pa preobrazbo družbe in zunanjega sveta, ki je posledica posameznikovih prizadevanj znotraj razvojnih in humanitarnih izvajalskih ustanov in nevladnih organizacij, ki sodelujejo z Ministrstvom za zunanje in evropske zadeve Republike Slovenije. Velikokrat pozabimo, da smo vsi samo ljudje in da imamo iste potrebe, želje in hrepenenja po varnosti, miru, sprejemanju, sožitju in ljubezni. Ameriški pregovor staroselcev pravi: mir bo prevladal šele takrat, ko bomo dojeli, da bolečina enega, bolečina vseh nas. Slovenke in Slovenci smo v krizah nadpovprečno empatični in pomagamo. Verjetno zato, ker smo bili od nekdaj majhni in smo morali preživeti, ker se znamo prilagoditi in se zavedamo soodvisnosti drug od drugega in dobiti v skupnosti. Esenca človeštva je ljubezen do sebe, drugega, družbe in narave. Samo živeti jo moramo, da bomo dojeli, kar nam je dano od rojstva, to je življenje, ki se kot človeško življenje udejani v interakciji z drugim človekom oziroma v družbi, kar prikazujejo projektne montaže. To je bilo napisano v misli, zdaj pa bom mogoče malo bolj praktično povedala, kako je to potekalo. Pogovarjali smo se na začetku, kako bi to predstavili, ker pa je veliko organizacij in za njimi stojijo osebe, ki to nekako srčno vodijo, so gonilna sila in o njih večinoma ljudje ne vejo, kdo je pravzaprav od zadaj. In zato sem vse portretirance povabila v Belo Jačo, to je jama v Halozah. Zakaj tja? To je ena majhna jama, kjer teče tudi voda. In ko človek stopi tja not, se nekako poveže nazaj v to esenco narave in vode in vsega in nekako se lahko, pa bi rekla, poistoveti z naravo in seboj. Hkrati sem tudi zapela, mogoče bi pa ob tej priliki povabila mogoče Jano, ki je bila prva, ki si je to drznila se odzvati temu vabilu. Moram reči, da sem bila malo skeptična, če bodo se odzvali, ampak mogoče bo Jana kakšno besedo ali dve povedala. Hvala. Alenka, najlepša hvala. Hvala, Edvin. Dober večer vsem skupaj. Ja, jaz sem tudi sama osebno zelo hvaležna za to res umetniško izkušnjo, ki je brez te razstave ne bi imela. In kot je rekla Alenka, ja, se poveže z naravo. Ko smo šli v to jamo, ko smo bili, slikali smo se bosi v blatu, Alenka je zraven pela. Res tako lepo. Jaz sem prišla tako zmatrana tisti dan, ker smo okroglo mizo v Novem mestu za podjetja. Ampak tako, to mi je pa v bistvu vrnilo tisti mir v dušo. In Alenka te lahko tako pelje, ti pač pripoveduje, te sprašuje stvari, v bistvu, da iz tebe v bistvu privabi tisto najlepše, tisto, kar ti si. In to je bila zame res ena taka nepozabna izkušnja, res za celo življenje. Tako da hvala, Alenka, da smo lahko to s tabo. Mislim, da se vsi strinjajo, tudi ostali, ko ste se slikali, bo to res nekaj izjemno, izjemno lepega. Mislim, da tudi ta razstava to kaže na vseh portretih, pa tudi seveda na drugih straneh teh portretov, ki kaže po svoje veliko trpljenja, če sam začnem pri svojih slikah iz vojne v Ukrajini, po drugi strani pa tudi veselje ob vsej pomoči, solidarnosti, ki jo ti ljudje pač prejemajo tu prek Slovenskega ministrstva za zunanje in evropske zadeve, pa prek vseh humanitarnih pa drugih slovenskih nevladnih organizacij, ki delamo na tem področju. Res hvala, ker ste prišli,
ker se zanimate za to področje. Smo veseli, da danes lahko skupaj pač praznujemo konec koncev vse to, kar Slovenija pomaga, ker kamorkoli človek pride, sliši to, da je Slovenija mala država z velikim srcem, tako da res hvala. Hvala. Jana, čakaj. No, jaz bi se zahvala za eno rdečo vrtnico zate, pa belo pa bi dali Nataši. Izvolim. Hvala. Ostali pa dobijo za spomin fotografije, še tudi za drugo uporabo, tako da je to moje darilo. Med nami še pa stoji ena posebna oseba, to pa moja mama, ki je mogoče me vzgojila v to, da lahko to čutim. Pa mogoče še za aplauz za mojo mamo, če pa je tam. Hvala. Tako, mislim, da je razstava. Ob zavedanju, da bo kateri izmed pomembnih slovenskih projektov moral počakati na naslednjo izdajo, vabim vse, da poiščete med gosti obraze z teh fotografij in poleg Jane poklepetate z njimi, vprašate, kaj počnejo, kaj jih vodi in kakšno zadovoljstvo jim to delovanje prinaša. Sicer pa z zahvalo na kolegici Nataši Kos za pobudo in Alenki Slavinec za izvedbo te razstave, lahko razglasim razstavo za odprto.